Dobar dan, lep pozdrav vsem zbranim. Z današnjo svečanim dogodkom, to je podpisom primopredajnega zapisnika o primopredaji med načelniki generalštabov Slovenske vojske. Dožnost predaja stari načelnik general major magister Alojz Štajner, novemu načelniku brigadirju Dobranu Božiču in verifikacijo zapisnikov ter izjavami bo zaključena današnja slovesnost o primopredaji bojne zastave Slovenske vojske. Spoštovani, izvolite. Prvi bo predal dožnost s primopredajnim zapisnikom generalmajor magister Alojz Štajner. Dožnost s primopredajnim zapisnikom prevzema brigadir magister Dobran Božič. In minister za obrambo, gospod Aleš Hojs. Minister, izvolite. Spoštovani zbrani, ob današnjem slovesnem trenutku predaje dožnosti načelnika generalštaba Slovenske vojske bi se najprej rad zahvalil dosedanjemu načelniku generalmajorju magistru Štajnerju. Mislim, da je svoje skoraj triletno delo opravil izjemno dobro, posebej zato, ker je to delo opravljal v izjemno zaostrenih gospodarsko-finančni situaciji. Kot veste, se v tem času obrambni proračun zmanjšal za skoraj 160 milijonov evrov in glede na razpoložljiva sredstva mislim, da je obdržal stopnjo profesionalizacije in usposobnosti Slovenske vojske izjemno visoko. Njegove bogate izkušnje, ki se jih je začel pridobivati že v osamosvojitveni vojni, v vzpostavljanju same Slovenske vojske, njegovi profesionalizaciji in ena zadnje tudi v zavezništvu, bodo tudi v bodoče lahko veliko prispevale k nadaljnemu razvoju naše oborožene sile. Po drugi strani pa je novi načelnik magister Božič, človek, ki je v svoji dosedanji vojaški karieri pokazal izjemno usposobljenost, prizadevnost, lojalnost in mislim, da prevzema vojsko, slovensko vojsko na visokem profesionalnem nivoju. Slovenska vojska je izjemno domoljubna, predvsem pa ima izjemno visoko stopnjo zaupanja tako v slovenski javnosti, kot tudi v mednarodnem merilu. Verjamem, da bo to stopnjo samo nadgradil, pri čemer mu lahko obljubim samo to, da mu bom dajal kot obrambni minister polno podporo. Hvala lepa. Hvala lepa, minister. Dobran Božič, brigadir, novi načelnik generalštaba. Gospod minister, spoštovani general Štajner, spoštovani mediji, v čas mi je, da sem bil izbran strani gospoda ministra in se mu zahvaljujem za njegovo zaupanje, da je predlagal vladi Republike Slovenije, da postavi na mesto načelnika generalštaba mene. Verjamem in upam, da bomo v slovenski vojski znali se mu zahvaliti na pravilni način in mu pokazati to z pravilnim delom in pravilnim razvojem slovenske vojske. Generalu Štajnerju bi se rad zahvalil za njegov velik prispevek v njegovi celotni karieri, ki se je začela pred 33 leti
in predvsem za prispevek v osamosvojitveni vojni in potem v postavitvi standardov razvoja Slovenske vojske. Najbolj bi pa se zahvalil vsem svojim sodelavcem, mojim vojakom, podčastnikom in častnikom, s katerimi sem sodeloval, njihovim družinam za vso odrekanje in za njihov prispevek k razvoju in profesionalizaciji Slovenske vojske in ugledu, ki ga danes Slovenska vojska ima. Verjamem, da bomo znali na tem nivoju delati tudi naprej. Verjamem v optimizem, ne glede na omejena finančna sredstva, optimizem v Slovenski vojski, ki je, na moralne vrednote, ki so, in na pogum, da bomo tudi z omejenimi finančnimi sredstvi uspeli zadrževati nivo profesionalizacije na tem nivoju, kot je to danes. Hvala lepa še enkrat, minister, za vso zaupanje in zatrdim lahko samo, da bom delal po najboljših močeh, da bomo Slovensko vojsko obdržali na najvišjem mestu glede zaupanja v javnosti. Hvala lepa. Hvala. Generalmajor, magister Aloj Steiner. Lepo pozdravljen, jaz bom svoj nastop kar prečital. Danes sem predal dolžnost poveljujočega v Slovenski vojski. Brigadirju Božiču predajam zelo dobro vojaško organizacijo, ki je v marsičem boljša, bolj profesionalna in urejena od tiste, ki sem jo prevzel pred 34 meseci. S tem se je zaključil moj skoraj 3-letni mandat. Ko sem ga prevzemal, smo bili dogovorjeni, da bi v obrambni zakon zapisali 3-letno omejitev mandata in tudi na ta način zagotovili načrtno pripravo naslednika in zamenjavo na tej specifični dolžnosti. To se ni šlo v celoti. Sam ocenjujem mandat kot zahteven, izjemno naporen, pa tudi uspešen. Če bi ga ocenjeval zgolj po medaljah ali povišenih, potem potrditve te ocene ne bi dobil. Osebno sem veliko delal in sodelavci ter podrejenimi smo naredili veliko dobrih stvari, pa tudi kakšno napako. Sam sem velikokrat dejal, da je težje kot takrat, ko smo bili v vojni za samostojno Slovenijo, ne zato, ker bi bilo bolj nevarno, ampak ker je bilo velikokrat bolj negotovo. Slovenska vojska je globoko zakorakala v proces transformacije. Transformacijo je kriza, ki nas je prizadela, upočasnila. Zaustaviti pa ni več možno. Res je tudi, da je oceno o uspešnosti transformacije treba prepustiti času in notranji ter strokovni javnosti, da realno ovrednoti pretekla 3 leta delovanja vojske. Pri tem ne bo možno prezreti izredno visokega zaupanja javnosti v našo vojsko. Če bi se izrazil športno, je zadnji 2 leti bila Slovenska vojska vedno na stopničkah. To me veseli, čeprav to niso zgolj moje zasluge. Del teh zaslug je tudi med vami spoštovani predstavniki medijev in novinarji. Kar nekajkrat smo se skupaj izpostavljali na Kosovu, v Bosni, v Libanonu in seveda v Afganistanu, predtem pa tudi v Čadu in na številnih reševalnih akcijah v Sloveniji. Veselje mi je bilo sodelovati z vami in ob tej priložnosti se vam za to zahvaljujem. Danes se praktično zaključuje tudi moje službovanje v Slovenski vojski. 33 let in 3 tedne sem poklicno upravljal delo vojaka. S ponosom na te čase odhajam novim izzivom naproti. Novemu šefu vojske želim vse dobro, veliko preudarnosti in vešče voditeljstvo ljudi, ki vedo, kaj je v vojski dobro in kaj ne. Hvala vsem. Hvala lepa. Minister za obrambo je pripravljen odgovoriti na 3 današnje vprašanja, če bodo 3. V povezavi z današnjim dogodkom, prosim lepo, če pa bi kdo želel kasneje še kaj, pa kak drug dan. Gospod minister, predajate vojsko času velikega vrčevanja, ali ste novemu načelniku nekako položili ali povodali to nalogo, da tudi ključno zmanjša število pripadnikov Slovenske vojske in tudi recimo, da ukine kakšen rot, oziroma govorili ste o zmanjšanju predvsem letalstva. Pa tudi, če recimo so že kakšne številke, za koliko bi morali zmanjšati število pripadnikov poleg tega dela na upravnem delu? Na poglejte, mi smo v lansko leto zaključili, oziroma obrambno ministrstvo je razpolagalo za cirka 450 milijoni evrov proračuna. Mi končnih številk razreza, ki ga bo podalo finančno ministrstvo, še nimamo. Jaz računam, da ta številka
bo nekaj nižja, ne verjamem, da bo toliko nižja, da bi bilo treba drastično posegati v same rodove ali pa v strukturo slovenske vojske. Z načelnikom se o tem, z novim načelnikom se o tem še niso pogovarjala, bo pa to ena od tem takoj potem, ko dobimo končen razrez finančnega ministra in pa zneske oziroma višino denarja, s katerim bomo lahko razpolagali. Predvsem to, kar ste govorili o letalstvu na zaslišanju, ne? Je to še aktualna tema, pa tudi v bistvu, kaj je pomen za upravni del. Vemo, vsi ministri ste dobili nalogo bistveno skrčati in sredstva in ljudi. No, poglejte, kar se tiče letalstva, sem še vedno nekako na stališču, da so določene materialne zmožnosti na tem področju pod vprašanjem, da bo treba pogledati, kaj se tukaj da racionalizirati. Kar se tiče ljudi, je pa zadeva povsem jasna, tudi jaz imam podobne težave, kot jih je omenil že gospod Gorenjak. Jaz mislim, da nekega odpuščanja v tem smislu, da bi nekoga a priori metali službe ne bo. Dejstvo pa je, da bomo tudi pri nas kar precej ljudi, ki bi lahko že zapustili ta del, sprav civilni del, da bi lahko že učili v pokoj in jaz mislim, da bo treba tukaj najdeti neko sistemsko rešitev, ki ne bo merodajna samo za ministrstvo za notranje zadeve ali pa za obrambo, ampak generalno za kompletno javno upravo. Hvala. Hvala, Aleš Kocjan, večer. Kakšna so vaša pričakovanja od novega načelnika? Pričakujete spremembe v ustroju organiziranosti vojske? Ja, poglejte, vsaka sprememba seveda je narejena zato, da se pričakujejo spremembe. Tudi jaz pričakujem spremembe. Jaz pričakujem od novega načelnika predvsem to, da bo temeljito pogledal, kaj je v vojski potrebno in kaj ne, da bo pogledal, katere materialne osnove so dejansko potrebne in katere ne. Predvsem pa pričakujem od njega to, da bo v bodoče vse svoje izkušnje, ki jih je pridobil tako z povsem civilno izobrazbo, kot veste, je magister kemijskih ved z nadgradno te izobrazbe na vojaških akademijah v Združenih državah in pa seveda njegove izkušnje tako iz misij kot spovelovanja nižjim enotom slovenske vojske, da bo vse to ugradil v nek celovit sistem in pa poveljevanje te vojske. Hvala, Jure Tepina, kanal. Ja, vojska je precej eksaktna. Vi ste dali na začetku eno lepo, sicer pa pavšalno oceno dela do sedaj. Lepo ste odgovorili, kakšne so načrti za naprej, kaj pričakujete. Ste gledali tudi kakšno analizo stanja, analizo nazaj in je odhajajoči načelnik izpolnil svoje naloge? Ja, poglejte, analiz je v tej državi bilo narejenih že kar veliko, pa ne samo na obrambnem področju, ampak vse posod. Mislim, da je kdaj analiz celo preveč. Generalštaba še ni bilo. Zato sprašujem, če je generalštaba Štajner izpolnil tisto, kar bo je bilo zadano. Toliko, kot sem se uspel seznaniti, s to zadevo je načelnik, bivši načelnik generalštaba, gospod Štajner, zadeve v največji meri izpolnil zelo dobro. Nekaj slabše so razmere v sami komunikaciji, se pravi v tem medčloveških odnosih, ampak generalno pa lahko potrdim, da je zadeve dobro upravil. Še zadnje vprašanje, Rajko Gerič, Televizija Slovenija. Minister, kako od gospoda Božiča pričakujete, da bo uredil razmerje vojak častnih počastnih, glede na to, da je to razmerje zdaj precej porušeno? Vemo, da imamo preveč počastnikov in častnikov na enega vojaka. Tako kot sem povedal, glede na to, da je služboval oziroma še šolal v ameriški vojski, da je bil na kar nekaj misijah, kjer so ta razmerja dosti jasna, pričakujem, da bodo ta razmerja v nekem srednjeročnem obdobju vzpostavljena na tistem razmerju, ki sem ga opredelil že na hearingu, to je razmerje 1:2:5. Hvala lepa. Sedaj še pa ena skupna fotografija. Prosim lepo, malo če se... Hvala lepa. Še enkrat skupaj roko. Samo prosim. Smo uspeli. Hvala lepa. Hvala za današnji obisk. Mediji, s tem smo končali. Hvala lepa.